Kot je v pozdravnem nagovoru poudaril župan Ratko Luzar, je gospodarstvo v občini zdravo. Podjetniki in obrtniki, v občini je več kot 350 samostojnih podjetnikov in DOO-jev, pa zelo dobro delajo. Največ je vsak podjetnik sam od sebe odvisen. V občina pa podpira, ki ima cilj 100 novih delovnih mest, podpira podjetništvo in pripravljamo industrijsko cono, da se naši podjetniki imajo možnost investirati in širiti. Industrijsko cono Sever nameravajo letos urediti in odprodati morebitnim vlagateljem. Ni še v naši lasti, saj to so zdaj pogajanja med prodajalci zemljišč in nami, tako da korak po korak. Zdaj naša podjetja, čim bomo odprodali toliko hektarjev zemlje, investitorjem to pomeni na takem prostoru prav gotovo bodo nova delovna mesta. Računajo že na nekaj naložbenikov, ki bi se preselili takoj, ko bi bilo območje komunalno opremljeno. Možnosti novih delovnih mest so sicer v več panogah. Največji zaposlovalci ta hip pa so iz Krapijo, Trac, Podgorje in Areks. Za občino je po besedah župana pomembno tudi sodelovanje z Novomeškim razvojnim centrom, ki podjetnike med drugim obvešča o možnostih pridobitve evropskih sredstev. Seveda, pogosto je vprašanje ali pa neka misel, je težko, ni enostavno, veliko dokumentacije in tako naprej. Pa bi odvrnil na tak način, da seveda tudi podjetništvo ni lahko. Vsak dan se je potrebno soočati z nekimi novimi izzivi in podjetništvo konec koncev tudi ni za vsakega. Tisti zavzeti in podjetni pa bodo morda še uspešnejši tudi o pomoči evropskih sredstev iz nove finančne perspektive. Je pa v tej finančni perspektivi veliko več poudarka tako imenovanim mehkim vsebinam, se pravi manj samim zidovom, ampak več nekemu znanju, inovacijam, raziskavam in tako naprej. Ključna sta sodelovanje in povezovanje manjših podjetnikov, ki se lahko priključijo večjim, poudarja Bratkovič.